S kitkom v svet pravljic. Revna deklica in kralj Matjaž. Živela je revna deklica, ki ni imela niti mame, niti očeta. Oba sta ji že umrla. In tej deklici je sredi zime zmanjkalo drv. Šla je v gozd, da jih nabere, pa je prišla do neke velike votline. Kako je rekla, kako da je nisem opazila še nikoli, saj sem že večkrat hodila tot okrog. In je šla, da vidi, kaj je notri. Votlina je bila dolga in čudno prostorna. Na sredi je stala kamnita miza in pri mizi je sedel res velik mož. Pravi hrust je bil, je imel dolgo brado in dolge brke in krono na glavi. Punčki se je zdelo, da bi moral biti kralj. Spal je in brada se mu je že trikrat ovila okoli mize. Za njim je zagledala vojsko, a tudi vojaki so spali. Vse je spalo, še konji in psi, tako da si je punčka rekla, ah, najbolje bo, da jih kar pustim. In se je obrnila in je že hotela iti, ko je zagledala pred sabo kup sena. Prav zdravo seno je bilo in ona je doma imela majhno ovčko. Tole ji bom nesla, je rekla, bo vesela. In je seno zajela in ga stisnila v predpasnik. Potem je zajela še enkrat. A tako nerodno, da je zraven ujela še konjsko verigo. Položila jo je nazaj, takrat pa je zadonelo tako glasno, da se je vse zatreslo. Vojaki so se dvignili, so pogledali naokrog, konji so zarezgetali, kralj Matjaž pa je vstal in je vprašal. A je že čas? Je mislil, če je čas, da gre z vojaki ven in pride spet na svet. Punčka se ustraši, steče hitro, pogleda nazaj, votline pa nikjer več. Teče, teče vso pot do doma, šele doma začuti, da je njen predpasnik medtem postal čudno težak. Sej ne more biti seno, si misli, dvigne ga na mizo, razgrne in v njej zagleda samo čisto zlato. Zdaj je lahko živela srečno in brez skrbi. Nikoli več ni bila lačna in tudi zeblo ji ni nikoli več. Sam kralj Matjaž je pomagal. Za votlino pa so po tistem izvedeli vsi ljudje iz njenih krajev. Še mnogi so poskušali, da bi jo našli, a je do danes ni našel še nihče. Kajti tja lahko pride le tisti, ki si res želi, da bi se kralj Matjaž vrnil. In to še ne vsak. Le tisti pride, ki se pred votlino znajde, na zadnji dan starega leta, pa še sam ne ve kako.